Anže, dajva zdaj pogledati naslovno vprašanje. Kako lahko Slovenija prosperira v današnjem svetu? Ja, naš svet se je zelo spremenil, ne, se pravi, kar se tiče zunanjih dejavnikov, smo videli, ne, te strukturni premiki na eni strani, pač nove tehnologije, umetna inteligenca, digitalizacija, spopadanje z pač okoljskimi problemi staranja. Potem imamo pač spremembe v politikah, ne, tukaj porast tega intervencionizma, neke dirigistične, industrijske politike, protekcionizma, in pa na koncu še tretji vidik, ne, sprememb, je pa ta sprememba v geopolitiki, ne, kjer ne šteje več samo dobiček, ne, optimizacija, ampak veliko vlogo sedaj igrajo tudi neki robni pogoji, ki jih diktira politika zaradi nekih obrambnih, političnih, strateških interesov držav. In znotraj tega, ne, se bo morala Slovenija pač znajti. Na srečo smo v okolici, smo obkroženi z pač državami v podobni situaciji, ki smo relativno razvite, vendar pač Evropska unija ima probleme soočanja s temi, ne, težavami in tudi Slovenija se bo morala znajti znotraj tega. Ja, tako da poleg teh notranjih strukturnih reform, ki jih moramo sprejeti, ne, so potem še cela plast, cela dimenzija teh zunanjih okoliščin, ki terjajo nova prilagajanja, iskanje novih partnerjev. Potem podjetja morajo poskrbeti, da imajo neke robustne pa na tveganja odporne dobavitelje oziroma te preskrbne verige, ne, da je razpršeno tveganje, ne, tudi da zagotavlja za svoje kupce, ne, podjetja, da zagotavljajo torej nemoteno preskrbo, ne. Torej iskanje tudi novih zavezništev, novih prostotrgovinskih in investicijskih sporazumov kot EU z drugimi državami, kot smo zdaj, ne, z Mercosurjem in Indijo, ne. To so pač premiki, v katerih se mora Slovenija znajti. Kaj pa tako, če bi te tako vprašal, česa mora biti več? Mislim, Slovenija kot država na kratek rok lahko največ naredi tako, da svoje osnove, fundamente uredi, ne, se pravi, da zopet, torej da, kot rečeno, da izvedemo te nujno potrebne strukturne reforme, ne, kot sem prej omenil, davčno optimizacijo, se pravi, razbremenimo delo, financiramo z poiskanjem rezerv v javnofinančnih izdatkih v javnem sektorju in pa mora biti tudi z povečanjem davka na nepremičnine, potem deregulacija oziroma debirokratizacija, zdravstvena reforma, boljša pokojninska reforma, ne, še vedno, če pogledamo, koliko je povprečna delovna doba ljudi, ki se danes upokojujejo, ne, je še vedno pod 40 let, še vedno precej nizka povprečna starost pri upokojitvi. To moramo pač dvigniti, poskrbeti, da ljudje dlje ostajajo na trgu dela zaradi staranja prebivalstva. Koliko pa misliš, da bi mogla biti upokojitvena starost zdaj? Mislim, jaz bi to prepustil, tako bi naredil sistem spodbud, da bi to prepustil vsakemu posamezniku, da se sam odloči in bi bilo progresivno bolj ugodno, da čim dlje, ko ostajaš, bi vedno več imel nekako neto izplena od dodatnega leta delovne aktivnosti, kar bi bilo pač smiselno tudi narediti, da bi bilo to davčno zelo ugodno tudi za delodajalce, da ohranjajo te zaposlene pač ob njihovem pač soglasju, ne. Torej, jaz bi to pač na ta način, ne, torej, da bi spodbujal. Jaz vem, da določeni ljudje pač fizično ne zmorejo več delati, ampak ja, tisti, ki pa bi lahko, bi pač morali biti ustrezno nagrajeni, ne, ker od dela pač imamo vsi sam koristi, ne, se pravi. Tudi če pozabimo, tudi če se nič ne plačajo davke, kdor ustvarja, pač s tem v bistvu financira in plačuje določene davke, ne. Če ne drugega troša, ne? Ja, če ne drugega se potroši, to je, in plača DDV, tako je.
Česa bi mogli biti pa manj? Malo si že prej omenil regulacijo. Manj regulacije in pa, ne vem, tudi manj, mislim, v tem političnem diskurzu bi mogli biti pač manj tega zavajajoče ideologije oziroma pač zavajanja, ne, kjer gre za neka nestrinjanja na nekih ideoloških ravneh, ki so razvojno škodljiva. Ne. Se pravi, morali bi se zavedati, da pač moramo poskrbeti, da gospodarstvo čim bolj učinkovito deluje, ker potem je to osnova za pač delovanje države, ki pač lahko potem na podlagi tega upravlja svoje funkcije in povečuje blaginjo tudi tistim šibkejšim. Ne. Torej, manj tega, te toksične politične ideologije in tega bi si želel. Ja. Slovenija prvič, glede na situacijo, kakršna je, ne, torej midva govorijo zdaj o svetovnih izzivih, krizah in tako naprej. Živimo v svetu konflikta. Živimo v svetu, kjer pač tisti, ki je močnejši, vzame. Mislim, da od Izraela naprej, že od Ukrajine, od Izraela pa zanesljivo, da se je pač ta svetovni ustroj podaril. Združeni narodi ne velja nič več. Združeni narodi se lahko pritožujejo, lahko njihova sodišča sodijo in to, ampak če jih nihče ne upošteva, nimajo več teže. Torej, Slovenija mora narediti, če mene vprašaš, dve stvari. Prvič, vzpostaviti nacionalno obrambo, ki jo trenutno ni, ker 6,000 profesionalnih vojakov, rečemo 7,000 profesionalnih vojakov, pa ne vem koliko, 50,000 ljudi, ki so še usposobljeni za orožje in starejši od 45 let ne morejo braniti države. Pač tukaj je treba vzpostaviti nek trezen model, kjer bomo tudi mlade naučili uporabe orožja in osnovnih bojnih veščin. Ne trdim, da je treba naborništvo nazaj uvesti, ampak treba je mladi so zainteresirani, veliko mladih je zainteresiranih. Treba jim je povedati, da enkrat bodo mogoče vse nas tudi starejše braniti, ne? Na lep način, preko šolstva in jih potem vsaj za osnovne veščine usposobiti in se obdržati profesionalno jedro, ki ga bomo dobro opremali in oborožili. A bomo suvereni nad svojo državo? Ne bomo verjeten, ne? Ker trenutno nismo suvereni nad svojim nebom, to suverenost nam zagotavljajo Madžari pa Italijani, ne? Ker nam je škoda denarja za to. In zdaj s tako politiko nam preostane samo, da razvijamo res politiko prijateljstva in zavezništva z vsem, s katerim lahko. Torej, zavezništvo, prijateljstvo, ne multilateralno zavezniško kot na nivoju NATO in EU, tudi bilateralno vzpostavljati super odnose, predvsem sosedi, ne? Ker tukaj smo že precej dobri, hkrati pa postavljati resen obrambo in sistem, ki bi lahko odvrnil od nekih lokalnih, teritorialnih teženj, če bi do tega prišlo. Ker mi smo pozabili, mi zdaj živimo v sedanjosti, zadnje 50 let, po vojni 50 let je bila hladna vojna, potem so prišli turbulentni časi, zdaj smo, kjer smo, ne. Pred tem, ne, smo bili pa velikokrat ogroženi. Naše teritorialno ozemlje se je precej skrčilo. Interesi so še zmeraj tu. Tako da moramo iti po poti miru in oboroževanja. Pa Slovenija že prosperira v današnjem svetu. Sam preveč govorimo samo o negativnih stvareh, koliko se ne da, in pozabljamo na super zgodbe, ki so tukaj. In če bi več teh zgodb govorili o njih, izpostavljali in dali tu upanje, ne upanje, vero, da se tu da, potem verjamem, da lahko prosperiramo naprej. Že v svojem podcastu si imel par super sogovornikov, ki so to dokazali. Outfit 7 si upam reči, da je eden od njih. Verjetno verjamem, da je boš imel naprej še ogromno. In to so ljudje, ki so to že dokazali. In dajmo se učiti od teh, ker če bomo ves čas iskali razloge, zakaj se ne da, bomo zmeraj ostali odzadaj. Če pa si rečeš, ja, ko sem rekel prej,
dej prim moje pivo in ti pokazal, kako se to naredi, pa se pa dajati naprej. Okolje ne sme biti izgovor. Ker če bi bilo zmeraj okolje izgovor, pa se ne bi nikamor premaknili naprej. Pa ni potrebno, da iščemo samo velike zgodbe znotraj tehnologije, IT-ja in vsega tega. Obstajajo super zgodbe tudi iz tako zelo klasičnih old-fashioned industrij, ki so pa brutalno dobre in ki se je treba iz njih učiti. No, prej sva omenila, ne, da je bil to prvi slovenski samorok, ne startup samorok. In zdaj, če pogledamo, ne, je v bistvu tudi edini. Ne. Od takrat nismo imeli nobenega milijardnega startupa več. Ne. Zakaj misliš, da je temu tako? V bistvu jaz pa mislim, da jih je bilo še kar nekaj. Vsi Sportradar, Zemanta je bila podobna stvar. Tu so ideje, ki so prihajale iz ljudi iz Slovenije, ki so zrasle, ki se ni nujno, da so se prodale za milijardo, a so se prodale za več, ker številke so, tu so posledica vsega skupaj. Jaz vidim tukaj Pipistrel, pač izhaja iz mojega okolja, z Vajdošne. Tu je zgodba, ki vem, ki se je začela, pa ko zdaj gledam vse skupaj, se sam tako fuck no fucking way. Tu so tiste stvari, ki te inspirirajo. Tako da čas je zmeraj za to. Ni pa nujno, da se taka stvar proda. Ker tukaj govorimo zmer samo roh, ko pride do prodaje. Tukaj so podjetja, ne se tukaj naredijo in ne tukaj ostanejo. In to je to. Naslednji, Akrapovič, ker sam gledaš iz garaže, postane zgodba, ker noben ne fura brez novega vzpuha. In še nešteto drugih. Kaj pa bi rekel, v čem smo v Sloveniji res dobri? V tem, da si upamo. Da je mentaliteta tista, ki nas ne drži nazaj in reče, tu se pa ne bo dalo. Temveč je zelo velika skupina ljudi, neka kritična masa, ki dejansko se ne drži okviru in išče rešitve, kako je naprej in živi svoje sanje. Ne vem, če je to toliko unikatno za Slovence, verjamem pa, da to stvar imamo. In dejansko moramo podpirati in verjeti v te ljudi. V čem pa nismo dobri, v tej podpori tem ljudem. Ker prevečkrat iščemo razloge, zakaj pa mu uspelo, meni pa ni. Namesto da bi rekel, tako smo temu uspeli, hočem z njim govoriti, hočem deliti svoje izkušnje, hočem govoriti o svojih pejnih, ker sam na ta način bom rasel naprej. In vidim, da je eno tako ful fajn okolje, skupine ljudi, različne interesne združenja, ki to podpirajo in dajo možnost za naprej. Ok, se pravi, na eni strani pogum, na drugi strani pa nas nazaj drži mentaliteta. Mal tak, ful povšalen zaključki, da je mentaliteta, sami sebe držimo nazaj. Kot da bi stopil na gas, pa istočasno imel ročno zategnjeno. Dej, spusti se. In priznaj se, da pač ne bo zmeraj uspel z vsako stvarjo, ogromno padcu bo, kar znaš, je pobrati se po padcu in reči, grem naprej. Pa tudi ne delati sam tisto, v čemer si bil. Zase, če bi ostal v temu, kar sem bil prej, hardcore finančnik, verjetno nikoli ne bi prišel sem. Pa kar je mene tukaj prepričalo za priti na Outfit 7, je bilo dejansko ljudje, ki sem jih videl, ko sem prišel na razgovor, ko mi je bilo ponujeno. Pa ni bilo vprašanje, koliko bom dobil plačano, kaj se bo zgodilo. Bilo sem tako, jaz hočem biti del te skupine, ki vibe je pravi. In to je tisto, če znaš zbrati prave ljudi skupaj na kupc, pa se vse da. Ok, pa rečva pogum. Mislim, da je to super, to. Super beseda za zaključiti tole vprašanje. Mislim, da smo že kar nekaj tega obdelali, ne? Predvsem v tem primeru poenostavitev teh naših postopkov, konec konca tudi zakonodaje, plač. Recimo, a ni to tako čisto enostaven način, da se znebimo teh dodatkov, kar naenkrat imajo vsi višje bruto plače. Ampak to se sliši tako, nismo nič naredili, vsi dobijo enako, ne? Država dobi enako, ampak je velika razlika. Zato, ker zdaj delodajalec lahko nekomu, recimo tujcu, proda to plačo kot višjo
kot sicer. In je to nek efekt na sposobnost v bistvu privabiti, kako lahko privabimo strokovnjake iz tujine. Seveda so še druge stvari. Imamo govore je vedno o tej socialni kapici in o vsem drugem in to vse drži. Ampak sem pravim, zakaj imamo pa take enostavne stvari, ki bi jih dalo narediti, pa jih ne naredimo, ne? Ali pa jih še poslabšamo. Drugače pa je, mislim, super bi bilo, če bi imeli več fokusa. Želimo si večjo dodano vrednost na zaposlene, na državljane, ampak fokusiramo se pa spet na neke bizarne investicije. Tukaj, glede investicij, smo tudi grozni, razpise, ki jih dajemo ven, pa se potem v bistvu noben ne prijavi, ker je sem delal s tem. In se ti sploh ne splača s tem ukvarjati. Recimo, nam se sploh ne splača s tem ukvarjati. To je pač kup enih pogojev, noter, kar izpadeš, sploh ne veš, ali si noter, ali nisi noter. In spet kompliciramo, kompliciramo povsod. Kar se drugega tiče, pa mislim, imamo izredno lepo državo, državo, v katerem bi marsikdo si želel živeti. Dajmo najti, kaj hočemo mi sploh s tem početi. A hočemo zdaj imeti dodano vrednost, potem dajmo gledati na te industrije, na panoge, kjer dejansko ta vrednost je in se vprašati, zakaj imamo potem take davčne postopke, da moramo recimo da čisto enostavne stvari v bistvu ne moremo spraviti skupaj. Kaj pa bi lahko naredili za gaming industrijo? Recimo, kako bi lahko bolj akomodirali to, recimo, da je tukaj intelektualna lastnina v igri, da to ni nekaj oprijemljivega, kaj tukaj manjka? To je v bistvu zelo dobro vprašanje. Kot ena zanimivost, majhna država, recimo, Švedska, spet ni ogromna država, ampak oni so na nek način vzgojili ta ne vem, kako bi temu rekel, razvijalce imajo, majhne razvijalce. In so lani oni bili odgovorni za 20% bruto prometa na Steamu. Iznenada. 20% prometa? Ja. To je ogromna cifra. Za eno Švedsko. Ja. Kdo bi si pričakoval? Ampak razlika je v tem, da podprejo svoje razvijalce z seveda raznimi subvencijami, ali kaj, to vse pomaga, ampak pomaga predvsem to, da imajo okolje, ker jim je to omogočeno in ni zadeva tako zakomplicirana in se ne dela takih problemov iz vsakega davčne zadeve. Ampak je pa zanimivo, da ja, kot gaming je v bistvu izvozna industrija, kjer pa intelektualna lastnina ostane tukaj in jo potem lahko tržiš na marsikateri način. Tukaj ni samo gaming, ni zdaj več samo gaming, ampak so tudi recimo filmi, ker se dostikrat zdaj intelektualna lastnina potem uporablja tudi v filmih, lahko tudi čez več 10 let. To so dolgoročne stvari postale. In tukaj v Sloveniji tega ni, razumevanja za to industrijo nekako ni, saj tudi je ni, pravzaprav je zelo majhna, nekaj je mobile, pa še to, kar mi počnemo, pa nekaj je kazino zadev. Ampak vedno več je teh majhnih razvijalcev. Tako da jaz mislim, da če bo država še kaj tukaj pomagala, verjetno se da kaj narediti, si pa ne obetam prav veliko, pa tudi konec koncev mi bomo okej, v vsakem primeru. Ampak so pa primeri, recimo tudi Poljska, je en tak primer, ko so v bistvu samo eno igro postavili celo industrijo, tam skoraj ne karikiram, ampak pozna se jih potem po Witcherju. Tako da je, po mojem, je ena od takih industrij, ki je zelo lahko zaštartati iz nule. Okay. Se pravi, velika priložnost tukaj v bistvu.